Pozdravljeni, veliko Slovencev še ni slišalo, da se da s posebno strategijo airdropov pridobiti brezplačne kriptožetone, vredne do več tisoč evrov na posamezno denarnico. Moje ime je Luka Gogoški in če kliknete spodaj in se prijavite na naš brezplačni spletni seminar, bom tudi vam pokazal to posebno strategijo. Se vidimo.